Doktor Nađi, čestitamo, vaš je Bob 2016. Hvala lepa. In prijeli ste se za glavo, to ste ga prebrali, kaj to pomeni? Ja, a ne vem, tega se niti ne spomnim. Tako ste naredili. Ja, ja. Med Bobi se zmeraj zelo veliko smejimo, razen ob koncu, ko preberemo zmagovalno izjavo, ki običajno opozori na pereč problem. Me zanima, s kakšnimi občutki zapuščate kljub zmagi Bob 2016? Z dobrimi, ne, sej gotovo Bobi opozarjajo, ne, zato so, ne zdaj namen, da samo hvalimo, ne, pravi, da opozorimo, nekaj najdemo, kaj pokritiziramo, ampak vsaka medalja, ali pa tudi vsaka kritika ima dve plati, ne, mislim, da marsikatera izjava danes je bila takšna, da nam je dala misli, ne, v tako pozitivnem smislu, kot negativnem, ampak s tem, da človek lahko razmišlja, kaj se da narediti bolje na tem področju. Ko ste ga izrekli, ste imeli občutek, pismo tam je paratala? Ja, v bistvu ga nisem izrekel, ampak sem ga enkrat mi je v bistvu nekako prišlo, ko sem kolesaril iz službe, ne, pa se mi je zdelo, ja, ta, ne, to pa je mogoče dobra ideja. Ne. In ravno takrat smo se tudi dogovarjali, potem je Jana prosila za ta prispevek in se mi je zdelo, se to pa nekako sede v to. Ne. Ampak verjetno rabiš neke izkušnje, nek pogled v neko delovno okolje, da počasi ugotoviš, kak je problematika, kaj so tiste korelacije, ki recimo na osnovi katerih potem bi se dalo stvari izboljšati, ne, ali pa pokomentirati na nek dober način, no, mogoče. Je v Sloveniji trenutno dovolj zdravnikov, da bi pozdravili vse te bolečine in rane, na katere smo danes bili opozorjeni? Ne vem, če jih je dovolj, vprašanje, verjetno jih ni. Pač naša populacija se stara, ne, to je problem, tudi problem našega dobrega dela so dolge čakalne dobe, zato ker pač bolnike, ker večina bolnikov ima kronične bolezni, ne, življenja se podaljšujejo, ne, imamo ogromno 90-letnikov, česar ni bilo pred 10-15 leti in vsi ti ljudje se po določenih mesecih vračajo, ne, in vsakim letom dobimo 5-10% novih bolnikov, ne, ki se pač pridružijo temu krogu in to je problem vsega zahodnega, problem vsega zahodnega sveta. Zdaj, kako se bomo s tem spopadli, to je izziv, ne? To je velik izziv. Nam je pa Tož dal ena dobra istočnica, tako bom zdaj ponovil in vas malce izval. Če bi bil predsednik, bi... Aha. Če bi bil predstojnik, ali bil predsednik? Ja. To pa ne vem, to je predaleč. Morda. Ja. Če bi bil... Vsekakor bi upal, da ne bi bil predsednik in predsednik, ne, na kar je opozoril. Ne. Tako tudi nikoli ne želim biti predstojnik in predstojnik, ker takrat bo čas, da grem. Pač svojo funkcijo se ne smeš zrasti, ne, funkcija le funkcija. Če te spremeni osebnost, to boljš, da je ne upravljaš. Vsekakor pa Bobovec. Hvala lepa in čestitamo še enkrat. Hvala lepa.